Lepo pozdravljeni vsi gledalci in poslušalci na prvem podcastu Evropske prestolnice kulture Go 2025. Danes imamo to čast, da sedimo z direktorico zavoda EPK, Mijo Lorbek. Lepo pozdravljeni. Pozdravljenim. Tako, za začetek se lahko našim gledalcem in poslušalcem malo predstavite, vaše ozadje, pa kaj vas je motiviralo, da ste se odločili postati direktorica tega zavoda. Evropska prestolnica kulture Nova Gorica pravzaprav osvetljuje tisto najlepše, kar obe Gorici že od nekdaj morda malce bolj skrivno imata, pa je to skozi ta proces Evropske prestolnice kulture dvignjeno na nek višji nivo, osvetljeno s žarometi evropske in svetovne javnosti. Zdaj, če bi lahko na hitro predstavili malo za tiste poslušalce, gledalce, ki ne poznajo toliko ozadja Evropske prestolnice kulture, kaj sploh to je Evropska prestolnica kulture in kako je prišlo do tega projekta, kako je potekala kandidatura in tako naprej. Evropske prestolnice kulture so iniciativa, stara letos natanko 40 let. To nam je v posebno čast, zato tudi skupaj z nemškim mestom Chemnitzem, s katerim si delimo ta prestižni naziv v letošnjem letu. Aprila pripravljamo prvi dogodek počastitvi 40-letnice in potem junija še drugega. Strokovna komisija, ki jo imenuje Evropska komisija, vsako leto izbere dve mesti v dveh državah, da nosite ta naziv, z neposrednim namenom, da predstavita tisto, kar je posebnega v kulturni ponudbi, v kulturnem življenju v tistem kraju. Po drugi strani pa, da prinesejo evropske dogodke, evropsko kulturo v posamezne kraje. Še bolj oziroma vedno bolj pomembna je pa tudi tisti dolgoročen učinek evropskih prestolnic kulture, torej tisto, kar ostane kasneje. Večinoma govorimo o legacyju, ti pa segajo vse na področja gospodarstva, predvsem panogi kulturno-kreativnih industrij in kulturnega turizma, sta tisti, ki se posebej dobro razvijeta skozi uspešne prestolnice kulture. Potem pozitivna posledica v mestih je recimo oživitev kulturnega življenja in dogajanja nasploh, pa regeneracija mest. V tej zadnji točki moram povedati, da smo v prestolnici Nova Gorica prav posebej uspešni. Morda ena izmed najuspešnejših sploh. Tukaj se lahko v bok postavimo recimo prestolnici Liverpool pred 20 leti, pa morda Vespremu, saj govorimo o več kot 200 milijonih vloženih v regeneracijo infrastruktur na slovenski in na italijanski strani skupaj. Tukaj seveda ne govorimo samo o zidovih, ampak o prepotrebnih prostorih za kulturno produkcijo, ki jih je pri nas primanjkovalo na obeh straneh meje, na povezavah do krajev, ki so predtem bili morda malce manj intenzivno povezani z svetom, torej nakupe dodatnih avtobusov, vlakov, vzpostavitev dodatnih linij, tako letalskih kot železniških in avtobusnih, in pa tudi programov in prostorov za druženja, ki so doslej pri nas precej primanjkovali. Zdaj, če se na kratko še, jaz bi se ustavil še pri tem, kako je se vse skupaj začelo. Po mojem, dosti ljudi ne bo vedelo, da je bil to večletni proces, vse skupaj je to zdaj 9. leto, če sem prav prebral, in tako se pravi, začelo se vse 2016, je prav tako? Tako, ja, v tistih letih je Neda Rusjan Bric pristopila do takratnega župana Mateja Arčona in mu predstavila svojo idejo o
brezmejnosti, svojo idejo o prijavi na kandidaturo, kajti v letu 2025 je bila na vrsti Slovenija za Evropsko prestolnico kulture in skupaj sta prepričala goriškega župana, bodimo prva Evropska prestolnica kulture, kjer 2 mesti v 2 državah nosita en naziv. Potem se je začel proces priprave na prijavo in seveda dvostopenjski program selekcije strani strokovne komisije. To je tista komisija, ki potem po izbiri Evropske prestolnice spremlja napredek, ocenjuje napredek, poda priporočila in na koncu tudi pozitivno ali negativno oceni Evropsko prestolnico kulture, ter jo v primeru dobre izvedbe nagradi z nagrado Melina Mercury v višini 1,5 milijona. Tako, o tej nagradi se bomo potem še malo spregovorili, ker je res taka prestižna nagrada, ki ste jo zdaj pred kratkim prejeli. Slogan Go25 EPK je tudi Go Borderless, kaj bi lahko v slovenščini prevedli Gremo brezmejno. Kako bi lahko tako opisali, kaj ta slogan pomeni, če gremo malo bolj globoko, ne samo v ta naslov, kakšen je pomen tega slogana? Ja, slogan Go Borderless oziroma Gremo brezmejno je izjemno močen slogan z izjemno dobrim odmevom tako v tujini, kot tudi pri spodbujanju ustvarjalnosti doma. Namreč je večpomenski. Ne pomeni samo meja v tistem strogem fizičnem smislu, ampak pomeni tudi meje v glavah, meje ustvarjanja, naše meje dojemanja, tiste meje, ki so dobre, recimo, in tudi tiste meje, ki jih želimo preseči. Tako da to je tista glavna rdeča nit, oziroma v našem primeru lahko rečemo tudi turkizna nit, ker nam je barvo celostne podobe posodila naša turkizna Soča. Skozi celoten programski cikel, to je tudi tema, ki jo poudarjamo v pripravah strategijah dolgoročnega kulturnega turizma, in to je tudi tema, ki zanima vse v strogem fizičnem smislu, saj poleg pomena recimo na prvo žogo, kjer govorimo o mejah na državnih mejah, pomeni tudi tiste meje pri načrtovanjih, recimo različnih zakonodajah pri gradnji, različnih zakonodajah in procesih pri organiziranju dogodkov in tistih mejah, ki pa si jih morda želimo obdržati, torej naše različnosti v identiteti, naše različnosti v zgodovini in načinih delovanja, ki nas pravzaprav delajo zanimive. Cilj Evropske prestolnice kulture torej ni, da postanemo vsi enaki, ampak da znamo spoštovati našo različnost in kljub razlikam graditi skupno prihodnost. Kako se pa recimo ta koncept, se pravi Gremo brezmejno, pozna potem tudi na vsakdanjem življenju prebivalcev, recimo in zdaj in potem po koncu EPK-ja? To je zelo dobro vprašanje. Naša meja med Novo Gorico in Gorico nikoli ni bila popolnoma nepropustna. Tukaj vemo, da je že od začetka v zgodovini potekala neke vrste izmenjava, bodisi idej, bodisi dobrin, bodisi sodelovanj. Vemo, da se je v zgodovini večkrat postavila, premaknila, se ponovno vrnila zaradi različnih dejavnikov, in to je tista zgodba, ki je pravzaprav v našem teritoriju izjemno zanimiva. Tako politično kot gospodarsko, zgodovinsko in kulturno, kreativno, kot inspiracija za vse zgodbe. Zdaj, če bi se lahko še na hitro ustavili pri vaši ekipi, vseh članih, ki sodelujejo pri projektu EPK Go25, spravi, zdaj se pa uvedli, da je to en ogromen projekt, največji verjetno v zgodovini občine Nova Gorica in Gorica, in je zelo pomemben za to najmlajše slovensko mesto, ki je Nova Gorica. Če nam lahko na hitro predstavite, koliko ljudi dela na projektu, pa kako se soočate z izzivi? Tako, Evropska prestolnica kulture je za naše najmlajše mesto največji projekt.
Kljub temu, da smo pa med evropskimi prestolnicami kulture do sedaj eno izmed najmanjših evropskih prestolnic kulture v zgodovini. Pa ne samo to, nismo samo eni izmed najmanjših, smo tudi eni izmed najbolj kompleksnih. V sodelovanju so vpete številne organizacije, poleg seveda naše zavoda GO 2025, ki je krovna, ki je tisto središče oziroma tista, ki razvija uradni program, ki je bil obljubljen v prijavni knjigi, ki je bila zmagovalna prijavna knjiga. Sodelujeta seveda še 2 občini, še Združenje za teritorialno sodelovanje EZTS-GO, pa regija Furlanija Julijska krajina, država Slovenija z svojimi ministrstvi, krovno je seveda Ministrstvo za kulturo. Že iz naštetega sledi, da je sodelovanje kompleksno in pravzaprav govorimo o sestavljeni ekipi. Vsega skupaj smo jih pri končnem poročilu našteli nekaj čez 60. To je seveda redno zaposlenih in zunanjih sodelavcev. Temu pa se pridružujejo še številni sodelujoči pri zunanjih izvajalcih. Mi namreč pri programu sodelujemo z številnimi javnimi zavodi, kulturnimi organizacijami in tudi gospodarskimi družbami. Teh je pa še vsaj enkrat toliko ali več, in pa vsi, ki se nam pridružujejo tudi kot prostovoljci oziroma v spremljevalnih programih. Se pravi, mora biti ta ekipno delo, mora biti res usklajeno, dobro se morate razumeti kot ekipa verjetno. Kako potem, ko prije neko tako stresno obdobje, težko obdobje, zdaj vemo, smo tik pred otvoritvijo, kako se recimo soočate z nekimi izzivimi, ki pridejo na dnevni, tedenski bazi? Res je, sedaj je morda najzahtevnejše obdobje za Evropske prestolnice kulture, tako pravijo tudi vsi naši prijatelji, ki smo združeni v družini Evropskih prestolnic kulture. Namreč izmenjujemo si znanja, dobre prakse in tudi nasvete, kako reševati izzive skoraj tedensko online. Večkrat se pa srečamo tudi v živo in vsi pravijo, da je tisti mesec, ki vodi do otvoritve, morda najzahtevnejši. To je tik preden pokažemo vse, kar smo pripravljali vsa ta leta. Pravzaprav z izzivi se srečujemo najlažje tako, da se osredotočamo na tisti cilj, na tisti namen in tisto najboljše, kar bomo pravzaprav kraju vsi skupaj podali, razvili in pustili tudi našim zanamcem še za leta naprej, prav ta cilj k temu, da bo to pravzaprav neka točka nič, ki bo pomenila začetek dinamike nekega novega zagona, nove identitete in nove samozavesti kraja. To je tisto, kar nas nekako vodi takrat, ko smo preobremenjeni, tisti dober namen in nam je tudi dostikrat razlog, ko se je zjutraj težko začeti v takšni količini in poplavi dogodkov, iniciativ in tudi pričakovanj. Se pravi, neka velika motivacija, da delate dobro, pa da spustiste potem nek pečat za naše mesto, pa tudi za prihodnost. Tako je, to je tisto, ki nas vodi, seveda je zahtevno, gre za enega izmed Evropske prestolnice kulture, se ena izmed organizacijsko najzahtevnejših projektov nasploh in zavedanje, da si naredil največ, kar je možno, da si se potrudil največ, kar je možno in da so to naredili tudi vsi vpleteni, ki si želijo dobro za svoj kraj, za naše otroke in pravzaprav da ponudimo in pokažemo nek vzor celotni Evropi, da lahko sodelujemo v nekem obmejnem območju, ki je bilo pravzaprav v zgodovini velikokrat nasilno razdeljeno, sprto in ki še danes velikokrat različno gleda na zgodovino, da pravzaprav ne prezremo tega, ne zanikamo tega, ampak da se skušamo medsebojno razumeti in graditi boljšo prihodnost za vse
To nam je res lahko prav vsem skupaj v ponos, da nam to dejansko uspeva. Ključno vlogo verjetno pri izvedbi vseh projektov, programov bodo verjetno imeli tudi prostovoljci, kaj ne? Zdaj zbirate tudi, imate prosta mesta za nove prostovoljce, tako da lahko tudi tukaj malo izpostavite, zakaj je ključna vloga prostovoljcev, pa zakaj vabiste ljudi, da se udeležijo pri tem projektu. Tako je, pri Evropski prestolnici kulture je pomemben prav vsak prebivalec, vsak izvajalec kulturnega programa in pa seveda prostovoljci so tukaj v vsakem kraju neprecenljivi. Oni so tisti prvi stik, ki ga imajo turisti, nastopajoči in gostje, ko pridejo v kraj. Zato smo izjemno veseli, da je pri prostovoljcih tak dober odziv, da je na tej strani že od začetka poteka velika naklonjenost. Še preden so bili objavljeni uradni razpisi, se že spraševalo, kje lahko pomagam. To je odlično. Prijavijo se lahko tisti, ki bi se še morda želeli pridružiti v komunikacijski pisarni Go 2025. To je tudi tukaj, kjer snemamo podcast, ali pa na spletnem obrazcu, ki bo objavljen v povezavi pod podcastom. To je res ena taka enkratna izkušnja, ki je pravzaprav tradicionalna oziroma celo zahtevana sestavina Evropskih prestolnic kulture, bo pa skupina prostovoljcev sestavljena ne samo čezmejno, ampak tudi mednarodno. Že v lanskem letu smo tako gostili prostovoljce iz drugih Evropskih prestolnic kulture in to daje eno tako posebno priložnost za spoznavanje, za navezovanje stikov, za doživetje te mednarodne izkušnje, pravzaprav ob temu, da tudi v čim lepši luči, v čim bolj avtentični luči predstavijo tudi naš kraj, naše lepo somestje in širšo regijo tudi prostovoljci. Tako, pa naredijo še oni nekaj dobrega za naše okolje lokalno. Zdaj, če se ustavimo še malo pri programu in dogodkih, ki bojo potekali to leto. Preveč je dogodkov, da bi se ustavili zdaj pri vseh, da bi šli bolj podrobno, ampak recimo v tem letu bomo imeli 400 plus dogodkov in še enkrat toliko spremljevalnih. Zdaj, če bi na hitro predstavili, kaj se bo dogajalo, iz katerih področjih bojo dogodki in tako naprej, katere bi izpostavili. Tako je, ja, kot že v organizaciji gre za zelo raznoliko skupino ljudi in organizacij, je tudi program sestavljen iz različnih sklopov. Pravzaprav bo v programu našel vsak nekaj zase. Na eni strani imamo torej uradni program, ki obsega dva sklopa. Eden je recimo bolj množičen, iz sklopa Ustavimo mesto oziroma Stop the City Moments. Na drugi strani imamo pa umetniško bolj dovršene dogodke. Spremljevalnih dogodkov je vsaj še enkrat toliko, ki na italijanski strani obsegajo tako gostovanja svetovno znanih glasbenih skupin, kot so recimo 30 Seconds to Mars ali pa Massive Attack. Na slovenski strani pa obsegajo številne ljubiteljsko kulturo, številne dogodke, ki so zelo pomembni za lokalne in krajevne skupnosti. Zdaj, če se vrneva k dogodkom sklopa Ustavimo mesto, torej že po imenu je slišati, da gre za zelo množične dogodke, je seveda prvi izmed njih velika uradna otvoritev 8. februarja z imenom Od postaje do postaje, ki bo potekala skozi ves dan po vseh trgih obeh mest. Naslednji je pohod za Evropo med 1. in 9. majem, ki bo vključeval tudi veliko gibanja, športa in seveda vseh outdoor aktivnosti, tako kulturna prizorišča kot športna prizorišča bodo namreč zunaj. To je tudi ena izmed specifik naših dveh mest. Lepota narave, lepota okolice in pa seveda tale narava ljudi, ki se predvsem radi družimo zunaj. Tretji je veliki dogodek Ustavimo mesto, so seveda Okusi brez meja.
ki bo konec septembra letos prvič potekal na obeh straneh meja. Namreč nadgradil je tradicionalne okuse na meji, ki so potekali v Italijanski Gorici. In pa zadnji dogodek Ustavimo mesto božične luči oziroma razsvetljena božična slovesnost, ki bo med 1. in 5. decembrom tudi zaključil Evropsko prestolnico kulture. Slišal sem, da recimo nekateri dogodki se bo tudi dogajali tam, kjer ne bi pričakovali. Se pravi, slišal sem, da bo na železniški postaji zelo pestro, da se bo veliko dogajalo in bojo neke take stvari, ki jih ne bi pričakovali tam. Tako da mogoče lahko še malo razkrijeste glede teh dogodkov. Tako je ena izmed posebnih značilnosti naše Evropske prestolnice kulture, so tudi lokacije umetniških in kulturnih prireditev, ki so velikokrat vezane na naše tako naravno dediščino kot kulturno dediščino in tudi na nove pridobitve. Ena izmed novih pridobitev Evropske prestolnice kulture je seveda Trg Evrope, ki je popolnoma prenovljen in povezuje obe mesti tudi sedaj tudi vizualno, ki bo gostil veliki spektakel, pravzaprav bo Piccola Opera Lab spremenil Trg Evrope v neke vrste spa, spektaklom, kjer bodo nastopali tako vlaki, kočije, nastopajoči z obeh strani meje. Letos bo izpostavljena tudi pri koncertu Aleksandra Gadžijevega, ki bo nastopal v prelepem ambientu 3 mostov v Solkanu ob Soči. Tudi spektakel Brezmejno telo, Man Dance Company, bo potekal na zanimivi lokaciji in sicer v Solkanskem kamnolomu. Drevesni orkester Dresdenskih simfonikov pa bo zaigral v našem eksotičnem parku Rafut, ki ga bomo lahko v bistvu poslušali od maja naprej celotno leto. To je tudi ena izmed naših najlepših stvari, ki jih imamo za pokazati, pa seveda množični koncerti svetovnih zvezd, ki bodo potekali na novem prizorišču, ki je razvit prav zaradi Evropske prestolnice kulture, na meji, torej Casa Rosa oziroma Rdeča hiša. Tako da ogromno enega dogajanja, nekaj se bo dobilo za vsakega, ki ste že prej omenili, ampak začelo se bo pa vse skupaj z slovesno otvoritvijo 8. februarja na slovenski kulturni praznik, ki bo potem tudi postal evropski kulturni praznik. Kaj lahko pričakujemo na tej otvoritvi? Velika otvoritev Evropske prestolnice kulture 8. februarja je pravzaprav najavljena že dobri 2 leti. Smo jo pri nas s ponosom postavili tudi na slovenski kulturni praznik. Potekala bo od jutra do poznega večera, od postaje v Gorici do postaje v Novi Gorici, pravzaprav na vseh glavnih trgih obeh mest. Posebej bi izpostavila protokolarni del oziroma tisto otvoritveno slovesnost na prenovljenem Trgu Evrope, kjer, kot ste sedaj že zasledili v medijih, nas bosta pozdravila tudi oba predsednika. Tam bomo prejeli tudi nagrado Meline Mercury za zelo dobro opravljeno delo GO 2025. Potem se bo pa vso dogajanje preselilo na pravzaprav največji umetniški spektakel, ki bo pa na trgu Edvarda Kardelja ob 16. uri. To bo nek preplet najboljšega dogajanja, najboljšega iz programa v letu 2025. Res bo poseben, odri bodo kar stavbe, popolnoma nas bo obdal. Zdaj vsega še ne bom povedala danes, ker imamo novinarsko konferenco 28. februarja, ker bodo razkrite vse podrobnosti. No, po umetniškem spektaklu, ki ga ne sme zamuditi nihče. Tukaj bo šlo res za eno posebno stvar, že na splošno so otvoritve Evropskih prestolnic kulture nekaj posebnega vlada tisti dan v mestih, nek ponos, nek nov začetek, veselje in pa seveda najboljše, kar lahko kultura in umetnost ponudita. Po tem
bodo pa sledili glasbeni programi, DJ programi in skupine za zabavo do poznih ur. Super. Tako da bo veliko dogajanja tudi takrat, tako da moramo res vsi priti. Zdaj ste že parkrat omenili to nagrado Meline Mercury, ki ste rekli, da je ena izmed najbolj svečanih nagrad. Lahko tukaj zdaj malo razložite poslušalcem, gledalcem, kaj ta nagrada za vas pomeni in zakaj je ta nagrada tako prestižnega pomena. Nagrada Meline Mercury nam, ustvarjalcem programa Evropske prestolnice kulture, pravzaprav pomeni skoraj da največ, saj gre za strokovno priznanje strani članov strokovne Evropske komisije. Zelo pozorno so imenovani na podlagi referenc strani Evropske komisije in spremljajo napredek, razvoj in končni rezultat evropskih prestolnic kulture iz nekega objektivnega vidika. 40 let že spremljajo Evropske prestolnice kulture in pravzaprav je to tista nagrada, ki poda težo samemu programu. V ponos nam je, da so pri nas posebej pohvalili doprinos razvoja nove proste kulturne cone v predegradiranem prostoru na meji obeh mest. Pohvalili so široko dostopnost programov in apel širokim množicam, pa seveda dobro uravnoteženost tako lokalnega kot evropskega programa. Velikokrat nam to pomeni dosti, saj kot sami veste, o Evropski prestolnici kulture ima marsikdo svoje mnenje, kakšna bi morala biti. To je sicer prav, ker pomeni, da ljudem ni vseeno, zato nas to vedno veseli, da se toliko govori o prestolnici, ampak pravzaprav so Evropske prestolnice kulture tiste, ki sledijo strogim kriterijem, strogim merilom in pravzaprav naprej pričakovanim rezultatom. In te smo opravili zelo dobro. Temu dokaz je tudi to, da bomo na otvoritveni slovesnosti prejeli slavnostno plaketo strani komisarja za kulturo Evropske unije in ne navsezadnje tudi finančno nagrado v višini 1,5 milijona, ki jo bomo uporabili za uradni program Evropske prestolnice kulture s poudarkom na legacy učinku, torej na učinku, trajnostnem učinku zapuščine Evropske prestolnice kulture, ki naj ne traja samo v letu prestolnice, ampak nadaljuje dobre programe, dobre prakse tudi leta potem. Zdaj ste omenili ta legacy, se pravi vidik na dolgi rok. Kakšna je vaša vizija za prihodnost Nove Gorice in tega prostora za naprej, se pravi po letu 2025, ko se bo Evropska prestolnica kulture zaključila? Tako je, ta legacy oziroma dolgoročni učinek je vedno bolj pomemben del načrtovanja dobrih evropskih prestolnic kulture. Mi smo na tem področju pripravili že 3 dokumente, ki naj nadaljujejo 10 najboljših projektov Evropske prestolnice kulture, ki združujejo predvsem 3 nivoje. To so infrastrukturni nivo, prostor, ki je bil razvit za projekt, vsebino, programe, pa podporne strukture. To namreč nudi neko trajnost, neko odpornost projektom in pa predvsem tudi možnosti delnega lastnega financiranja naprej, torej samostojnega življenja po Evropske prestolnici kulture in po času, ko se pravzaprav žarometi mednarodne pozornosti ugasnejo. Pri nas moram povedati, da nam bo dosti ostalo po Evropski prestolnici kulture. Celoten pas EPK distrikta, oziroma ki ga je komisija poimenovala Free Cultural Zone, ki se širi vse v pasu okrog Trga Evrope, in sicer vse od EPK, Super osmice, galerije v podhodu na eni strani, potem pa vse do parka Rafut. To so prostori, ki bodo
lahko še kasneje nadaljevali vsebine, pridružile se jim bodo lahko tudi druge vsebine iz uradnega programa, pa pravzaprav vsi dobri programi, ki so že sedaj našli dobre zunanje nosilce in nadgradili vsebine. Evropska prestolnica kulture Nova Gorica je posebna tudi po temu, da so imeli možnost razvoja tudi programi, ki niso bili vključeni v prijavno knjigo, torej v projektih SPFG 2025 oziroma sklada malih projektov, kjer se bo pravzaprav v 3 letih razdelilo skoraj 11 milijonov. Takšnih priložnosti niso imeli ustvarjalci v večini evropskih prestolnic kulture, med njimi se je razvilo res ogromno dobrih programov, nekatere bomo vključili tudi v uradni program v letošnjem letu. Verjamem, da se bodo marsikateri programi tudi iz SPF-ja nadaljevali kot dobre prakse. Super. Odlično, potem tudi za nadaljni razvoj naše goriške regije. Kaj pa recimo za vas osebno, med vsemi stvarmi, ki se bodo dogajali v letošnjem letu, kaj je tista stvar, ki vas najbolj veseli oziroma ki se vi najbolj pričakujete? A je mogoče kakšna taka stvar? Pravzaprav najbolj se veselim teh projektov, kjer najbolj intenzivno sodelujeta obe mesti. Seveda so najzahtevnejši, ampak ravno skozi njih razvijamo nekaj vrste novo prakso, čezmejno prakso, ker se pravzaprav kljub različnim načinom delovanja in zakonodaje dobro dopolnjujemo, smo komplementarni in imajo številne zanimive rezultate, kljub temu, da je kdaj pot morda daljša, ampak je rezultat toliko boljši. Kot posledica teh čezmejnih sodelovanj nastajajo tudi povsem nove specifične umetniške izrazne forme ali načini sodelovanja, recimo kot dober primer smo videli trilogijo Nezmožni umreti nazadnje v SNG-ju, kjer gre pravzaprav za predstavo v 2 jezikih. Nekatere kulturne vsebine so tudi 3-jezične, tako da nastajajo prav nove čezmejne forme, oblike, seveda tudi pri plesu, kjer se jezik pravzaprav ne uporablja, ampak se uporabljajo značilnosti produkcije obeh držav, pa potem knjige v večjih jezikih, tudi naš vodnik po uradnem programu, torej naš časopis je v 3 jezikih. To vse prinaša nove izrazne forme, nove načine produkcije in pravzaprav bo to ena zgodba, oziroma že je ena zgodba, ki je izjemno zanimiva evropski javnosti. Zanima jih, kako to deluje, kdaj to ne deluje, kakšne so prednosti, kakšne so morda ovire, in to bo zgodba, ki jo bomo lahko pripovedovali še dolga leta potem. Verjamem, da bo vse super, da bomo vse ratalo, kot ste si želeli in zamislili. Zdaj smo lepo povzeli vso to dogajanje, projekt Evropsko prestolnico kulture. Zdaj me pa zanima, recimo, če imate mogoče kakšno zaključno misel za vse poslušalce, gledalce, pa tudi za širšo skupnost na Goriškem. Jaz bi si želela predvsem to, da bi ljudje čim več prišli, obiskali čim več prireditev, ter da bi v njih uživali, seveda. Da bi na nek tak prijeten način, na sproščen način spoznavali pomen čezmejnosti v tem, oziroma brezmejnosti, v tem smislu, zakaj je pomembno sodelovati, tudi če se ne strinjamo, tudi če smo različni, in zakaj je pomembno graditi skupno zgodbo na spoštovanju, medsebojnem razumevanju s ciljem na boljšo prihodnost. Tako. Kje pa lahko recimo poslušalci, gledalci spremljajo vse te dogodke? Se pravi, povedali ste, da je ogromno enih dogajanj, ogromno enih glavnih dogodkov, spremljevalnih dogodkov. Kako lahko ljudje ostanejo na tekočem, kaj se bo kje dogajalo in tako naprej? Največ informacij oziroma najbolj strnjeno zbrane so na portalu go2025.eu,
ki vključuje seveda tudi povezave na posamezne spletne strani posameznih projektov. Potem druga stvar v fizičnem prostoru je komunikacijska pisarna Go 2025, kjer smo zdaj, kjer lahko vsak dan pristopijo po informacije tisti, ki jim je to ljubše osebno. Imamo tudi uradni časopis oziroma vodnik po programu, ki je testno že izšel oktobra, letos bo pa izšel kar 4-krat, torej vsako sezono. Naš program je, kot ste že večkrat slišali, so namreč razdeljeni tudi na sezone z začetkom z veliko ustavimo mesto produkcijo in pa naši družbena omrežja so zelo aktivna. Zelo aktiven je Facebook, Instagram, mladi pa ustvarjajo tudi TikTok vsebine in pa takšne odlične iniciative, kot je tudi vaša. Hvala vam, moram vas prav posebej pohvaliti. Vi ste zelo pomembni gradniki in soustvarjalci tega našega novega čezmejnega, brezmejnega prostora. Super, najlepša hvala, res me veseli, da to slišim, ker v bistvu tudi meni cilj pa želja, da lahko nekako pomagam pri temu, ker to je moj prijatelj, kolega, je rekel, da v Gorici verjetno ne bomo doživeli nekega evropskega svetovnega prvenstva v katerem koli športu, ampak je to nek približek tega in zakaj ne pomagati, če pa lahko ne. Tako da res je, tudi to je razlog, zakaj nas imajo pravzaprav v Evropi tako radi. Vsi, ki so se že tukaj ustavili oziroma tisti, ki so nas izbrali, vedo, da je tukaj ne samo pri nas kulturno bogato dogajanje, ampak da smo tukaj tudi ljudje, ki radi ustvarjamo, ljudje, ki se radi povezujemo in vsi skupaj podpiramo nek ta enoten cilj in to avtentičnost našega prostora in seveda prijazni ljudje. Ne? Tako. Evo, s tem tudi zaključujemo ta podcast. Najlepša hvala še enkrat za vašo udeležbo. Super pogovor, res me je veselilo, da smo lahko malo več o tem poklepetali, tudi potem, da približamo ljudem ta naš enkratni dogodek, ki bo potekal zdaj v 2025. Tako da na tej točki bi povabili vse poslušalce in gledalce, da naj se udeležijo, kot je že prej direktorica omenila, naj se udeležite se vseh dogajanj, izberite tiste, kar so vam res najljubši, dajte pomagati tudi kot prostovoljci, če imate čas, če imate željo to. In s tem lahko tudi zaključimo, če imate še vi še kakšno zaključno misel. Se vidimo 8. februarja Evo, in skupaj popraznujemo začetek našega leta. Tako, se vidimo 8. februarja in potem na vseh ostalih dogodkih. Tako tudi zaključujemo ta podcast. Najlepša hvala za poslušanje in gledanje. Upamo, da smo vam malo bolj približali to našo Evropsko prestolnico kulture in kot je že direktorica omenila, se vidimo na vseh dogodkih.